Štefan Hadalin, vrhunski slovenski alpski smučar, je tokrat naš gost. Štefan, živjo. Živjo. Moram reči, da si mene presenetil, verjetno tudi slovensko športno javnost. Namreč z 28 leti, kljub temu, da nisi imel nekih takih hudih poškodb, telesnih, si se odločil narediti konc karieri. Zakaj v bistvu tako zgodaj? Ja, v zadnjih letih je bilo veliko izzivov na tej poti, takšnih in drugačnih. Sam sem dajal celega sebe. Imel sem super sodelavce, ki so me podpirali na moji tej poti. In enostavno sem prišel do točke, kjer ne zmorem več tako telesno, kot tudi psihološko, so zadeve postale prenaporne, pretežke, in sem sklenil na tej točki, da kljub temu, da sem še mlad, in da me bi mogoče še veliko smučarskih let lahko čakalo, da sprejmem tako odločitev. In mi ni lahko ob sprejemanju take odločitve. To so res izjemni premiki, ki se zgodijo po moje nekajkrat v življenju. In lahko rečem, da se včasih počutim tudi tako, če se grobo izrazim, kot da bi mi nekdo umrl, ker v bistvu en del mene, ki sem ga leta in leta na nek način vzgajal in ga negoval in gojil, kakorkoli, se s tem poslavlja in bom zato v prihodnosti rabil nekaj časa in potem bom pripravljen na nove izzive. No, zdaj že nekaj časa minilo, zdaj smo tik pred, dajmo reči, uradnim slovesom, pred pokalom Vitranc, kjer boš zadnjič tudi smučal pred domačo javnostjo, pred navijači, verjetno se jih bo kar nekaj zbrali tudi iz Vrhnika, na tem tvojem zadnjem spustu, dajmo temu tako reči, ker še ne vemo, tukaj bo verjetno presenečenje, kako boš to naredil. Boš pa zagotovo, kakor te jaz poznam, to naredil v stilu. Ja, tako kot si rekel, jaz bom še videl točno, v kakšni obliki bo to šlo. Definitivno si pa želim, da bo tukaj ta moj style, da bo nekaj mojega in da se tudi na ta način lepo poslovim in da se mi to res s nekimi takimi dobrimi občutki vtisne v srce za celo življenje. Kaj ti je smučarija dala? Tako osebno dala? Pa pustimo zdaj te vrhunske rezultate, ki si jih dosegel. Dvakrat stopničke, tudi svetovno prvenstvo, imaš srebrno medaljo iz kombinacije. Kaj je tebi dala smučarija? Dala mi je ogromno nekih izkušenj, ki so čist na drugih nivojih, kot bi rekel, samo rezultata. Se pravi, od tega, da sem večkrat iz sebe iztisnil praktično neverjetno, če zdaj gledam za nazaj. In recimo ena taka stvar, ki bi jo izpostavil, je to, da si velikrat dobesedno postavljen pred neki izziv, v kot, popoln kot, kjer moraš iz danih občutkov, iz danih razmer, tistega, kar ti je na voljo, res narediti, iztisniti tisti svoj maksimum. In to je tisto, kar bi rekel, da sem tukaj zares občutil in vem, kako v težkih situacijah se nekako zvleči ven in pobrati. Dala mi je tudi to, da sem v bistvu bil čez celo svojo kariero izjemno organiziran. To ti zna prav pride tudi zdaj, ne? Tako, da sem znal izjemno racionalno uporabljati svoj čas, ga razporejevati, in v bistvu sem v tem res dober. Dalo mi je to, da sem spoznal ogromno dobrih ljudi, njihove zgodbe, doživel ogromno nekih nepozabnih dogodkov. S kom od teh, recimo, zvezdnikov si se najbolj razumel? Zdaj tako, jaz bi rekel, da z Aleksijom Pintorojem sigurno sva imela nek tak dober odnos. Sej ne nazadnje sem bil jaz z njim na stopničkah, ko je on bil
prvič v karieri svetovni prvak. Tudi z Markotom Švarcem sem imel tako v redu nek odnos, s Filipom Zupčičem in vsemi hrvaškimi smučarji. Ja. Itak ne, ker Ste tudi skupaj trenirali, ne? ogromno smo trenirali skupaj, pač jezikovno smo si blizu, kulturno smo si bližje in je pač normalno. itak zadeva pol taka, ne. Tako da ja, drugače pa itak karavana je takšna, da pač vsi med sabo se spoštujemo, se pogovarjamo, se družimo, vsi smo na koncu narejeni iz mesa in krvi, imamo čustva in pač fantje med sabo vemo, kaj vse damo za to, in je pač je to tak nek v resnici majhen svet, ne, ampak ja, je bilo lepo in to v tem zadnjem obdobju si delil sobo z Tijanom Marotom, ne? Ja, res je, v bistvu. Imaš kakšno zgodbo dobro povezano z njim? Veliko imam zgodb, ne. Fant je kdaj tudi rad posmrčil, ne, tako da to mi ne bo toliko ostalo spominov, ampak vsem kljub vsemu, pa mislim, da sva se imela super, veliko je bilo nekih medsebojnih šal na moj račun, na njegov račun, pač ne bom pozabil teh druženj, recimo v fiziosobi, ne, tam, kjer je naš fizioterapeut delal, pa če je bil kdo na fiziomizi, pa smo se vsi tam družili, ne. Pa so bile to non-stop neke šale, tako da ja, to so taki spomini, ki jih bom vzel. Recimo en tak prank sem mu še letos, oziroma lansko leto avgusta, ko smo bili v Argentini pripravil, ne, on rad kdaj kakšno stvar pozabi, ne. Aha, okej. Pa ne mi zameriti, kam zdaj to povedal, ampak rad kakšno stvar pozabi in slučajno mu je žepa na letališču v Švaji, ne, to je se pravi najbolj južno mesto na svetu, a ne, je on pač mu je padel iz žepa potni list, a ne. In jaz pač ta potni list vidim, ga vzamem, ga dam v žep in potem kličejo za boarding. Mi gremo v vrsto za boarding in gledamo, opazujem fanta, a ne, kaj se mu zgodilo. Ga je panika zagrabila. In mu še tako rečem, koliko imaš ti zic, a ne. Ja. Pa reče, čak, sem da najdem pasport, ko imam noter karto, a ne. O ne. Da vidim, če se zgubi. In on išče tisto karto, a ne. In jaz dejansko imam posnetek tudi na telefonu, ker sem pač to začel tako prikrito snemati, ker sem hotel, da to vekovečen spominom, a ne, za večne čase. In v enem trenutku on gleda in rata bled, panika, ni vedel, začne laufati po tistem majhnem terminalu gor pa dal in išče in pride nazaj in jaz rečem, kaj, pasporta nimaš, kaj? In on, ne, nimam ga bled, jaz rečem, evo, izvoli, lahko greš na avion in takrat se mu je kamen se odvalil. Jaz sem pa si rekel tako, ok, se to je bilo zdaj res tak prank, a ne, ki je res na meji, ampak mislim, da si ga bomo vsi za cel life zapomnili, ne, tako da veliko je bilo pa še tudi takih stvari, no, drugih, ki so pa bolj interne narave, v smislu tudi tako smučarsko gledano in je pač res bilo zabavno, no. Ti si rekel, da je smrčal, ne, zdaj pustimo to, ampak prej, ko smo se malo na hitro pogovarjali, si rekel, včasih veš, da imaš pomembno tekmo, pa ne moreš spati, ne. Itak slalom je ena loterija, to vsi pravijo, ne. Koliko enih faktorjev v bistvu vpliva na to, kaj se bo zgodilo, ne. Štartna številka, da ne govorimo, ne. Je bolj mehek sneg, so takšni ali drugačni pogoji. Tukaj je bilo res težko držati ta fokus in narediti na točno določeni tekmi te premike navzgor, ne. Drži. Da si imel tudi to štartno številko, da si sploh prišel v svetovni pokal. Ja, pač pot je res zahtevna, a ne. Recimo na generacijo smučarjev letnika gre pač pri 16 letih, ko vstopaš v ta mladinsko-članski program, a ne. Gre v bistvu na svetu nekaj tisoč racerjev v ta program, ne. In vsi, ali pa recimo, da gre velika večina s to mislijo, da bo nekoč tam na televiziji v tej prvi ligi krem de la krem, ker je samo ena liga. Prvih 15 recimo. Ja, ali pa tudi ne nazadnje, nekateri grejo samo s ciljem, da bojo v svetovnem pokalu nastopali, ne? Ker dejstvo je, da v svetovnem pokalu
nastopati ne moreš, če nisi med 150 na svetu v disciplini. Razen na domači tekmi je izjema, da si med 300 na svetu, ampak sicer pa med 150 na svetu, kar je izjemno zahteven projekt. Ni to kar tako enostavno. Potem treba se zavedati, da se mi na tekmah soočamo, tako kot si rekel, z različnimi snežnimi razmerami. Vse proge so polite z vodo, dodatno pred tekmo in to so res kdaj ekstremne razmere, ekstremni led, dejansko hala Tivoli na 45% naklona. Ali pa mehko pa luknasto. Ali pa spet v drugem mehko luknasto na sol. Zelo pomemben faktor je pol material, ki odreagira na enem snegu tako, na drugem tako in ti moraš v bistvu delati te mini adaptacije skozi, zato da si tudi z materialom čim bolj konkurenčen. Skratka, dejavnikov je milijona. Praviš material, ne? Ja. Kaj bi lahko recimo s takole smučo dosegel v današnjem svetovnem pokalu? Takole smučo bolj malo, ampak vse se je nekje moglo začeti in tudi s takole smučo se je pač začel v končni fazi naš šport in se je razvil zdaj do take mere, da zdaj pa pač smučamo smučmi, ki so pa full carving, imamo milijon enih modelov, milijon enih konstrukcij različnih, da pol o pripravi robnikov, drsnih oblog, robnikov na drsnih oblogah, vezi, plat, lifterjev, teh podložnikov, trdot pancerjev, naklonov pancerjev, višin pancerjev, notranjih vložkov, jezikov, sploh ne govorim, ker je pač kombinacij nebroj. No, mi smo letos imeli priča, smo bili, da so s takimi pa drugačnimi elankami furali na Pohorju, ampak na travi. Ja, a bi se ti to spustil? To sem pa slišal. A bi ti to šel zdaj, kaj si v penziji smučali na travi? Ne vem, če nimam svoje zdravje bolj rad kot to. Tako, ko sem gledal, kako kakšnega razlom tam, minilih, pa toliko mi je domače, ker sem parkrat v karieri res močno padel in mi je toliko domače, kako je, ker grdo padeš, da ne vem, če bi se, ampak mogoče pa. Zdaj govorim, ne vem, kaj bi rekel. Rekel si, da si boš vzel nekaj časa za premisle, kaj boš dejansko počel, ali boš ostal v smučariji, ali boš šel čisto v druge vode. Ampak zanimivo mi je bilo, da si rekel, da te pa zanima televizija, pa radio te zanima. Zdaj slišimo, da si super govorc. Kje se vidiš, kako se vidiš, na kakšen način, kaj bi počel? Ja, take stvari me zanimajo že od malih nog v resnici. Vedno sem užival v nastopanju, vedno mi je bilo to blizu, nisem imel s tem nobenih pretiranih težav in zdaj seveda bom rabil nekaj časa za počitek in tudi za razmislek in zato, da pravzaprav zadiham in dobim spet ta zalet in da uvidim, kaj je tisto, kar si zares želim. Ampak prva neka ta prvi nek namik je pa sigurno tudi to me veseli in bomo videli, če se bodo tukaj morda kakšna vrata tudi odprla in mogoče kakšna priložnost zame. No, imel si pa od majhnih let oziroma od otroških let rad razne nastope. Mi je prišlo na uho, da recimo, da na maturantskem plesu, da si bil zelo aktiven, da si poskrbel za eno zanimivo točko, lahko to malo deliš z nami, kaj se dogaja. Dobro, imaš ti ta všesa, tako bom rekel. V bistvu je ena zelo taka zabavna anekdota in sicer našega maturanca je vodil Denis Avdić, Aj dobro vodo, ali je bil tako malo za nič, takrat to je že pol let nazaj. 10 let. Takrat si še učil malo pa to. Takrat je bil še mulc, zdaj je star fotar, takrat je bil še mulc, ampak je bil že tudi uveljavljen in je bil dober. Tako da super, dobra izkušnja. Smo pa mi imeli v bistvu tisto tekmovanje takrat za, kako je že bilo, nekaj za kralja maturanca, nekaj tako. In v bistvu nekaj v parih plesali. Tako, in to je bil ples parov vsakega razreda. In takrat se spomnim, mi smo bili C razred športniki in smo naredili malo drugačne in nismo bili v paru fant pa punca, ampak smo naredili
v bistvu par fanta in fanta, ampak fanta z lasuljo. Ne? In v bistvu je ta zadeva pol bila taka malo drugačna, ne? In je v bistvu ful dobro uspela. V paru so bila pa jaz, ki sem seveda bil z lasuljo in z baletno kiklo. In Peter John Stevens, naš plavalc, tudi športnik. In v bistvu sva zmagala v tistem kontestu. Je bilo pa tako, ne? Imeli smo pa, se pravi, ples, kva je bilo že? Nek tango je bil, pa ne vem, nek rock, ne vem kva, neko rock musko, nek rock and roll varianta, pa pol je bil za zaključek pa Labodje jezero, ne? In zmagala. In seveda so pometla s konkurenco. Najverjetneje, da sem si pogledal tudi to fotko, nekaj. Ja, vse jo imam na Instagramu. Ja, tako da, mislim... Je bil ptič brez kril scena, no? Res so se poglobila v točko in so naredila zadevo top. Pa neki, kaj si pa pel neki, ali kdo je bil še na tem maturancu? Kaj je bila ena točka, no? S kom si pel? To je bilo pa pol kasneje, v bistvu v drugem delu večera, ko so se strasti razumele, kot se na maturantskih plesih običajno. Tako. Je pa v bistvu pela Manca Špik. Ja, tako da jaz sem se kar pridružil njej na odru in sva zapela. Ja, zapela sva pa od Agropopa en komad. Deva mi, kjer? Razbijam čaše in to je sve zbog tebe. No in tako naprej, ne? The best. In sva to zapela in je bilo, tako bi rekel, da je bil kar lom. Tako da je bilo dobro. Si rekel, da ta fotka, no, ko sem si jo tudi jaz pogledal, mislim, to bi zdaj na Instagramu, to bi bilo ful všečkov, ne? Kako že ti rečeš Instagramu? Ne, tako ne rečem, jaz to je rekel moj bivši serviser iz Italije, je rekel Instagram. Instagram. Koliko si kaj aktiven na teh družabnih omrežjih? Koliko to kaj pomeni? Sem kar aktiven, no. Delaš kakšne TikTok filmčke, ne vem. Tudi imam TikTok, ja, tudi kakšen TikTok naredim. Sicer moram reči, da takrat, ko je bil ta boom TikToka, med Covidom, takrat sem v bistvu sem imel veliko časa, tudi nekaj idej in sem takrat kar dosti bil aktiven na TikToku. Pol vmes sem pač žal imel tudi veliko manj časa zaradi športa in tako naprej. In tudi energije in tudi manj inspiracije v končni fazi, da bi nekaj dostavil, ki bi bilo tako za pogledati. Ampak ja, pač probam biti aktiven, kakor se da tudi malo približam ljudem, kdo pravzaprav sem, tudi s čim sem se ukvarjal, tudi kakšna fotka. S kitaro si tudi se ukvarjal, ne? Ja, to je pa pač moj hobi v zadnjih letih, samouk. Sicer moram reči, da je bolj akordi varianta, ampak ja, naučil sem se tiste osnove, tako da lahko tudi malo zase brenkam, tako da ja, imam akustično, imam električno kitaro, tako da cool, ja. Kako kaj brenkaš nežnejšemu spolu, kako ti grejo tam akordi? Veš kako, v mojem primeru, ne, doma, moja boljša polovica... Si že dolg znal, ne? Ja, zelo dolg, ja. Sicer ima rada glasbo in vse, ampak ko pa jaz kitaro igram, ji pa ni lih najbolj za poslušati, ne. Še dobro, da ne igraš pa zdaj ne vem, zato, ker tako slabo igram, ali zato, ker ji pač ni za poslušati. Tako da, ne, kakorkoli, no, pač jaz si tak rad zase kaj odšpilam, ker imam nasplošno rad muziko, obožujem glasbo. Kakšen stil? Bolj, moram reči, da rock mi je najbližji. Ampak poslušam pa iskreno od narodno-zabavne glasbe do nekega balkanskega roka, balkanskih ritmov, slovenskega roka, tistega klasičnega roka, pop glasbe, skratka. Najljubši band? Edina glasba, ki je mogoče ne poslušam, je kakšna metal glasba. Najljubši band, kaj slovenski, ali all in all. Ja, all in all. Ja, jaz bi rekel, da kar Queenie, no. Je all in all, Beatli, Queenie, recimo, to bi jaz rekel, da sta moje dva benda, tako, če gledamo teh klasičnih bendov. Zdaj, na slovenski sceni pa trenutno po moje, da kar Murphy, no, tako da Joker Out, itak. To, kar je zdaj aktualno. Tako, ampak jaz sem
tako z Murphy poslušam že kar v bistvu od njihovih začetkov. Sem šel tudi na predstavitev njihove plate v Kino Šiška, takrat, ko so imeli, ko v bistvu še niso bili uveljavljeni, tako kot so zdaj, tako da mi spremljam. Pa tudi katere mikroslovenske izvajalce, če se tako izrazim, ne vem, če je to ta pravi izraz, ampak kakorkoli. Podpiraš mlade glasbenike? Podpiram vse. V glavnem, ta imič opazujem malo tebe skozi čas, ne? Tudi te prstani, pa uhančki, pa tako, tudi dolge lase si kdaj imel, pa to. Je to kaj povezano s to muziko ali z lifestylom? Z vsem, to je tako povezanje, to tudi jaz bi rekel z nekimi občutki, ki sem jih imel v sebi, ne. In pač sem čutil, da v nekem trenutku rabim neko stvar narediti, tako, in pač je bila zdaj to frizura, je to zdaj nakit. Definitivno sem si pa na ta način omogočil biti bolj tisto, kar čutim. Tako da, kako si s tatuji? S tem mi je všeč. S tatuji jih nimam. Niti za enkrat nimam neke želje po tatujih. Če pa bo kdaj ta želja, pa bomo videli. Kaj bi si pa dal, recimo, če bi... Edina ideja, ki sem imel mogoče v letih prej, je bila to, da bi si dal olimpijske kroge nekam tatovirati, take mehne. Ampak pol pač zdaj sem rekel, če bom, če ne, pa ne. Kaj pa kaj kuharija, recimo, zdaj v tej tvoji poti, ne vem, koliko si imel kaj časa, ponovadi tam za smučarje pa za športnike imate točno določen program, kaj se je in tako naprej ob določenem času. A zdaj si boš dal kaj duška glede tega, boš kaj tudi sam pripravil? Jaz sem bil kakšne eksotične hrane, ne vem. Ja, jaz sem vedno, sem ful rad za žarom bil, ne. Okay, žar imam mojster. tudi svoj žar doma na balkonu, tako da to sem že do zdaj vedno rad. Ja, itak, valjda si bom kakšno stvar več prvoščil, ampak moram reči, da tudi kljub vsej neki tej športni prehrani in to, sem jaz na koncu tudi skrbel za nek uravnotežen jedilnik, ker pač razumem športniki, kjer je res mogoče bolj vzdržljivostna varianta in tako, kolesarstvo itd., kjer se dejansko gre na maksimalen izkoristek, ne. Tam je treba posebno biti previden. Zdaj v našem športu je pa zelo pomembna neka raznovrstna uravnotežena prehrana, pa pač, da imaš neke te osnove zapolnjene in se da lepo jesti, ni potrebno se spet toliko zelo odrekati. Ampak sem pa jaz v bistvu zdaj večino svoje profesionalne kariere jedel po nekem jedilniku, sem se držal teh stvari, zato ker sem na ta način tudi optimiziral svoj program. Zdaj, ti si ogromno potoval, ne, v času kariere, tako da te ne bom vprašal, kam te vleče zdaj naprej. Ampak hkrati si pa ves čas poudarjal, da se športniki odrekate marsičemu, a ne. Kako boš čim bolj nadoknadil to, kar imaš ti v tvoji zavesti, da si se odrekel tem stvarem? Kaj boš zdaj počel, kar prej nisi smel ali pa nisi mogel? Ja, najbolj bom v bistvu pogrešal, zdaj, če začnem na začetku, to, da v neki stvari zelo verjetno, ne bom rekel, da zagotovo, ampak zelo verjetno ne bom več mogel biti najboljši na svetu, tako kot sem lahko v svoji karieri bil, ker sem recimo imel najboljši čas drugega teka, ne. In sem bil v eni stvari, v enem trenutku najboljši na svetu. Na planetu, jaz rečem. Ja. In so taki občutki, ki dejansko te na nek način zasvojijo, oziroma postaneš, za njih delaš, za njih garaš. To je tisto, kar te toliko napolni, da tako vrzel je najbrž res težko zapolniti, ne. Zato bom tukaj imel nalogo, ki ni enostavna in bom mogel enostavno najti poslanstvo v nečem drugem, ki me bo mogoče na nižjem nivoju, pa vendar tako isto lahko zapolnilo, kot me je mogoče kakšen taka stvar, ne. In lahko bi bil filmski igralec? Lahko bi bil, ampak mislim, da Mislim, da to ni čisto, da to tudi je, da je to tudi zelo, zelo težko delo.
Ja, Štefan, karkoli boš najdel, upam, da boš z veseljem delal, tako kot si z veseljem in dobro smučal in dal nam Slovencem veliko razlogov za zadovoljstvo, za navijanje, to, kar imamo radi. Hvala ti za super bogato kariero in upam, da boš ostal tak, kot si v naših glavah, nasmejan, dobre volje, pa face fund iz Vrhnike doma. Hvala, Miha. Hvala za tvoj čas. Srečno. To je Radio 1. Več dobre glasbe.